slovenskih mestih, trgih in vaseh še vedno najdemo izjemno arhitekturno dediščino, ki za trajnejši obstoj zahteva celosten pristop k njeni prenovi, kakor tudi programski zasnovi kot potencialnemu tržnemu produktu zgodbo. Pri njeni obravnavi je potrebno vključevati tako lastnike, kakor tudi strokovno javnost, upravljavce in investitorje, ter v bodoče v enoten sistem povezati izkušnje klasične arhitekturne prenove, prizadevanje arhitektov za prenovo moderne arhitekture v povezavi s konzervatorsko in gradbeno stroko, kakor tudi s tradicionalnimi obrtnimi znanji. Za reševanje ključnih problemov v prostoru je potrebno najprej prepoznati obstoj doslej ne povsem razvidnih prostorskih prvin in principov arhitekturnega jezika, ki presega posamezna stilna obdobja in formalne okvire zgodovinskih epoh, po metodologiji, ki izhaja iz raziskav graditeljskih zakonitosti in na novo odpira znanje branja spregledanih prostorskih vrednot ter zgodovinskih principov. Osnovna graditeljska pravila so si v mestnem in podeželskem okolju zelo podobna. Razlika je v razmerju med kulturno in naravno dediščino, v stopnji obdelave ter gostoti pomenov. Ko govorimo o celostnem pristopu k raziskavam objektov arhitekturne dediščine, govorimo o vseh znanostih in tehnikah, ki lahko doprinesejo k študiju in ohranjanju dediščine. Oziroma govorimo o sodobni znanosti v konzervatorstvu, ki povezuje tako humanistične, kakor tudi naravoslovne in tehniške znanosti, z uporabo najsodobnejše raziskovalne opreme. Zavod za gradbeništvo Slovenije je vodilna raziskovalna inštitucija na področju gradbeništva, ki se v projekte s področja raziskav arhitekturne dediščine vključuje z raziskavami na področju konstrukcij, materialov, gradbene fizike in z geomehanskimi raziskavami. Raziskave z področja armirano-betonskih konstrukcij, kamor sodi največ objektov moderne arhitekturne dediščine, zajemajo terenske preglede objektov in analize stanja. Na laboratorijskem nivoju pa je to sklop preiskav na konstrukcijskih elementih, vgrajenih materialih ter računalniških analiz. Pomembno je, da je objekt na terenu vizualno pregleden v smislu ocene stanja mehanske odpornosti in stabilnosti ter potresne varnosti objekta še pred energetsko sanacijo. Vse kasneje konstrukcijske poškodbe niso več vidne in tvegamo, da se bo del objekta kot celota zaradi poškodb porušil. Preiskave armature v laboratoriju potekajo z ultrazvočnim snemanjem površine 60x60 cm in računalniškim zajemom podatkov. Drugi sklop preiskav armirano-betonskih konstrukcij so preiskave betona, ki zajemajo sklerometrične preiskave z 10 udarci po izbrani površini, ter preiskave tlačnih trdnosti valčnega vzorca betona, ki smo ga izvrtali na mestu predhodno izvedene sklerometrične preiskave. S preiskavami objektov določimo stopnjo poškodovanosti elementov nosilne konstrukcije objekta, kot so temelji, stene, stebri, nosilci, plošče, kar bistveno vpliva na kakovost prenovitvenih posegov. V ta sklop sodijo tudi preiskave strešnih, lesenih konstrukcij, saj je streha del objekta, ki je najbolj izpostavljen zunanjemu okolju. Po drugi strani pa tudi ščiti elemente nosilne armirano-betonske konstrukcije pred škodljivimi vplivi zunanjega okolja. Ob ustreznem vzdrževanju objekta so lahko ti v uporabi več generacij, pri čemer pa se ne moremo izogniti zamenjavi strešne kritine. Ob zamenjavi kritine z istovrstno je treba preveriti le stanje lesenih delov ostrešja in veznih sredstev. Medtem ko je pri zamenjavi kritine s težjo potrebno preveriti tudi to, če bo strešna konstrukcija dovolj nosilna za dodatno obtežbo, ob upoštevanju minimalnega naklona strehe in razmika med letvami. Odstranjena strešna kritina pa postane uporaben gradbeni odpadek še zlasti v primeru, ko jo lahko recikliramo in iz nje izdelamo novo. Ne samo zaradi načel trajnostne gradnje,
pač pa tudi zaradi ohranjanja originalnih historičnih materialov, je postopek recikliranja dotrajane kritine najbolj priporočljiv način prenove objektov kulturne dediščine. Ob upoštevanju, da je strešna kritina iz recikliranih materialov testirana v skladu z veljavnimi standardi za betonske strešnike. Projekt MAK je ponudil priložnost sodelovanja med mojstrom domače obrti, izdelave špičaka, gospodom Izidorjem Jesenkom in Zavodom za gradbeništvo Slovenije kot raziskovalno inštitucijo, ki izvaja testiranje betonske kritine v skladu s SIST-N 491, betonski strešniki in fazonski kosi za prekrivanje streh in oblaganje sten. Na Zavodu za gradbeništvo Slovenije smo reciklirali odpadno betonsko strešno kritino, ki je na Gorenjskem prepoznavna kot špičak, na Štajerskem in Goriškem pa kot eternit. Vzorce kritine smo v laboratoriju najprej fotodokumentirali in jih nato s čeljustnim drobilnikom zdrobili ter presejali v agregat nazivne frakcije 0 do 4 mm. Iz koščka betonske kritine je bil pripravljen poliran obrus ter s pomočjo elektronske mikroskopije ugotovljena sestava originalne betonske mešanice kot osnova za pripravo recepture za nove betonske mešanice. Vzorci špičaka, pripravljeni po recepturi Zavoda za gradbeništvo Slovenije iz recikliranih historičnih strešnikov, so bili izdelani v delavnici Izidorja Jesenka z uporabo tradicionalnih veščin in opreme ter po 10 dneh prenešeni na Zavod za gradbeništvo Slovenije v nadaljno nego. Po 28 dneh strjevanja so se na preskušancih izvedle mehansko-fizikalne preiskave od preskusa na zmrzlinsko obstojnost do upogiba in ugotavljanja vodotesnosti. Preiskani vzorci špičaka, pripravljeni iz reciklirane betonske kritine, po kakovosti ustrezajo gradbenim proizvodom za betonsko kritino za prekrivanje streh in so zato primerni za vgradnjo v stare in nove objekte. O integriranju kulturne dediščine v trajnostni razvoj so še pred sedanjo gospodarsko krizo razpravljali tudi na Evropskem forumu za kulturno dediščino, kjer so izpostavili kulturno dediščino v luči njenega trajnostnega gospodarskega in družbenega razvoja. Opisane so bile gospodarske strategije, ki temelijo na ohranjanju dediščine in doprinesejo k številnim razvojno naravnanim prednostnim nalogam. Med njimi je na prvem mestu nadomeščanje uvoza, ker se zaradi ohranjanja avtentičnosti vseh vrst dediščine ustvarjajo lokalni produkti, ki bi se sicer kupili. Prenova stavbne dediščine je skladna z modernizacijo, ker je na voljo dovolj rešitev, da jih lahko prilagodimo sodobnemu načinu življenja in tako ohranjamo stavbni fond. Projekti prenove dediščine so lahko manjši projekti in zaživijo že takrat, ko veliki še ležijo v predalih, kar hkrati vpliva na preživetje lokalnih skupnosti v času krize. Ohranjanje dediščine je zato postopna strategija, ne takojšnja in vseobsegajoča, ki pogosto vodi do nemoči in zmanjšanja občutka za skupnost. V ekonomiji je raznolikost izdelkov tista, ki prinaša monetarno nagrado. Zato se zgodovinska mesta in vasi morajo med seboj razlikovati, imeti svojo identiteto, predvsem pa v imenu napredka ne smejo izgubiti svoje fizične strukture, ker bi s tem tvegala, da izgubijo svojo nacionalno identiteto. Nastalo hudo krizo v gradbeništvu je treba zato izkoristiti kot priložnost za nov razvojni cikel. Brez ponavljanja napak iz preteklosti, ki se odražajo tako v prostoru, kakor tudi na objektih arhitekturne dediščine, ter po večini primerov hromijo razvoj sodobne arhitekture.